Berilo je iz pisma apostola Pavla Filipljanom: Bratje in sestre, obreza smo mi, ki Bogu služimo v duhu in se ponašamo v Jezusu Kristusu in se ne zanašamo na svoj rod, čeprav bi se jaz mogel zanašati tudi nanj. Če kdo drug meni, da se more zanašati na svoj rod, se veliko bolj jaz, obrezan 8. dan, iz Izraelovega ljudstva, iz Benjaminovega rodu, Hebrejec od Hebrejcev, po postavi farizej, po gorečnosti preganjalec cerkve, po pravičnosti v postavi neoporečen. Toda, kar je bilo zame dobiček, to imam zaradi Kristusa za izgubo. Da, vse imam za izgubo, zaradi vzvišenosti spoznanja Jezusa Kristusa, mojega Gospoda. Božja beseda. Naj se veseli srce njih, ki iščejo Gospoda. Naj se veseli srce njih, ki iščejo Gospoda. Pojte Gospodu, igrajte mu, pripovedujte o vseh njegovih čudežih. Ponašajte se z njegovim svetim imenom, naj se veseli srce njih, ki iščejo Gospoda. Naj se veseli srce njih, ki iščejo Gospoda. Opazujte Gospoda in njegovo moč, vedno iščite njegovo obličje, spominjajte se njegovih čudovitih del, njegovih znamen in njegove razsodbe. Naj se veseli srce njih, ki iščejo Gospoda. O zarod njegovega služabnika Abrahama, sinovi njegovega izvoljenca Jakoba, on je Gospod naš Bog, njegove sodbe veljajo po vsej zemlji. Naj se veseli srce njih, ki iščejo Gospoda. Aleluja, živa in učinkovita je Božja beseda, razsoja misli in namene srca. Aleluja. Gospod z vami. Iz svetega Evangelija po Luku. Tisti čas so se približevali Jezusu vsi cestninarji in grešniki, da bi ga poslušali. Farizeji in pismouki so godrnjali: ta sprejema grešnike in z njimi je. Povedal jim je pa to priliko: kdo izmed vas, ki ima 100 ovac in izgubi eno izmed njih, ne pusti vseh 99 v puščavi in ne gre za izgubljeno, dokler je ne najde, in ko jo najde, jo zadene vesel na svoje rame, in ko pride domov, skliče prijatelje in sosede in jim pravi: veselite se z menoj, našel sem svojo ovco, ki se je bila izgubila. Povem vam, tako bo v nebesih večje veselje nad enim grešnikom, ki se spokori, kakor nad 99 pravičnimi, ki ne potrebujejo pokore. Ali katera žena, ki ima 10 drahem, če izgubi eno drahmo, ne prižge svetilke in ne pomete hiše in skrbno ne išče, dokler je ne najde, in ko jo najde, skliče prijateljice in sosede in pravi: veselite se z menoj, zakaj našla sem drahmo, ki sem jo bila izgubila. Tako bo, povem vam, veselje med Božjimi angeli nad enim grešnikom, ki se spreobrne. Kristusov evangelij. Božja beseda nam danes po eni strani v evangeliju spregovori o veselju nad tem, da je nekaj najdeno.
veselju Boga, kadar se človek spreobrne, kadar človek najde Božjo ljubezen in na njo odgovori, bi lahko rekli. In to je tista značilnost ljudi, ki jih imenujemo svetniki ali sveti, da so že našli Božjo ljubezen, da so v vsej polnosti zaživeli tisto, za kar so bili ustvarjeni, in Bog jih je vesel. Veseli so jih angeli, kot pravi današnji evangelij. V prvem darilu smo slišali apostola Pavla, kako pravi, da ima vse za izgubo, kadar gleda v perspektivi Kristusa. Tako lahko tudi mi rečemo, da so svetniki pravzaprav tisti, ki so na svoje življenje gledali v luči večnosti. In v tej luči je Kristus tisti prvi, najvažnejši. Njemu so posvetili svoje življenje, njemu so sledili, zato so postali sveti, zato so dosegli izpolnitev svojega življenja za vso večnost. Kaj pravzaprav praznujemo s praznikom svetih iz družbe Jezusove? Vsebina je podobna prazniku vseh svetih, ki jih praznujemo 1. novembra, ko se spominjamo vseh tistih, ki še niso razglašeni uradno za svetnike ali blažene, pa vendar verujemo, upamo, da so že pri Bogu, ker so živeli takšno življenje, da jih je Bog sprejel k sebi. V dogmatični konstituciji o cerkvi je nekaj lepih misli, ki nam lahko pomagajo razumeti vsebino tega praznika, zakaj se pravzaprav spominjamo svetih, zakaj govorimo o njih, zakaj se zanje zahvaljujemo. Kot ena od prvih stvari ta cerkveni dokument našteje, da se od svetih lahko učimo kar najbolj varne poti do svetosti, se pravi poti v nebesa. Druga stvar, ki jo lahko vidimo, pa jo dogmatična konstitucija imenuje to, da se nam po njih Bog razodeva na živ način, da nam svojo navzočnost razodeva na živ, zelo konkreten način, po življenju teh ljudi, po njihovih obrazih, se pravi predvsem po njihovih delih, po tem, kako so živeli. Tako nam v njih samih Bog spregovori, nam da znamenje svojega kraljestva. Če lahko torej rečemo, da so nam svetniki na ta način zgled za naše življenje, da se od njih učimo, da so nam pot, po kateri lahko hodimo, da se nam po njih razodeva Bog, pa je vendar vsebina praznika pomembna še z enega drugega vidika, namreč z vidika povezanosti z njimi, da nas pravzaprav ta povezanost svetniki, se pravi z našimi brati, ki so že odšli v večnost pred nami, nas združuje tudi s Kristusom. Če živimo povezanost z njimi, ki so že v polnosti pri Kristusu, se tudi naša povezanost s Kristusom na ta način povezuje. In dogmatična konstitucija o cerkvi pravi, da se to na najlepši način zgodi v praznovanju Evharistije, se pravi pri sveti maši, pri bogoslužju Božje besede in evharističnega kruha, to, kar vsak dan počnemo vi, sedaj žal samo nadaljavo, pa vendar vsaj tako, lahko se pa udeležite obhajila, pa na ta način sprejmete Kristusa, sprejmete, pokažete tudi vašo povezanost z njim in povezanost z vsemi svetimi. Kajti prav Evharistija, sveta maša, ki jo obhajamo, obhajilo, ki ga sedaj lahko prejmemo, je tisto najtesnejše zedinjenje z bogočastjem cerkve, zedinjenje s Kristusom, ko iščemo poti do njega, ko on vstopi v nas, ko postane na fizičen način del nas, ker ga prejmemo v hrani, se nam daje kot hrana, zato da postane tudi del našega telesa, da postane del našega duha v molitvi, v poslušanju Božje besede in telesa v prejemanju svetega obhajila. In k temu nas vedno znova spodbujajo sveti, k temu nas spodbuja Božja beseda, zato se lahko danes veselimo zgledov tolikih naših svetih, se pravi ne samo tistih, ki so že razglašeni,
ampak tudi tistih, ki smo jih morda poznali, ker so živeli z nami nekaj časa, pa so odšli v večnost in so sedaj že pri Bogu. V hvaležnosti zanje, v hvaležnosti za sveto Evharistijo, za obhajilo, ki ga lahko prejmemo, torej obhajamo tudi današnjo svetomašo, pa obenem tudi vzpodbuda, da bi res ostali povezani z ljudmi, ki so odšli v večnost pred nami, da se jim lahko priporočamo, da so nam lahko zgled, da lahko mi molimo zanje, če morda še potrebujejo našo pomoč, ali pa se jim priporočamo v molitvi. Naj bo to današnja spodbuda današnjega praznika, da bi znali najti načine, kako se povezati z našimi pokojnimi, svetimi, kako na ta način iskati povezavo s Kristusom.